Bivacco Alpini Gemona. Tole je bivak na Poldašnji špici ali Jôf di Miezegnotu v Italiji nad Zajzero in Dunjo. Ma tlele klopce in pograd v štiri nadstropja. Tukile so še kakšne živež in take stvari, recimo sladkor, sol in take stvari. Štedilnik na plin, tamle noter sem prej preveril, je še bomba. Pa pečka in nekaj drv. Tukaj so pa še oknčka. In zdaj še malo, da pokažem naokoli. Tamle je, mislim, da montaž. Evo ga, bivak. Bivako BTC Alpini Gemona.